Sodobnost, najstarejša slovenska revija za književnost in kulturo, dobiva novo glavno urednico. Mesto Jane Bauer je prevzela njena dolgoletna pomočnica Katja Klopčič-Lavrenčič, v našem književnem prostoru sicer uveljavljena urednica in lektorica. Kakšni so njeni uredniški načrti in izzivi? Kako v digitalni dobi živi tiskana revija in kako nagovarja mlade bralce? Kako na njene vsebine vpliva dejstvo, da živimo v enem izmed najbolj turbulentnih obdobij novejše zgodovine? O teh in drugih vprašanjih se bom s Katjo Klopčič-Lavrenčič pogovarjala Tina Kozin. Katja Klopčič-Lavrenčič, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, hvala lepa za vabilo v oddajo. Hvala vam za obisk. Spoštovani poslušalci, tudi vam lep pozdrav v tokratni oddaji Literarna matineja. Katja Klopčič-Lavrenčič, predlagam, da začneva najin pogovor kakšni 20 let in pol, predvidevam, v preteklosti, morda malo več, malo manj. V mislih pa imam vaša prva srečevanja z revijo Sodobnost, ki kolikor vem sežejo že tja v vaša študijska ali pa vsaj v konec študijskih let. Ja, tako je. Sodobnostjo sem začela sodelovati kmalu po diplomi iz slavistike in primerjalne književnosti. Profesor Janez Vrečko mi je po nekem seminarju predlagal, naj napišem članek in ga pošljem na revijo, za kar sem mu še danes hvaležna. Pisala sem glavnemu uredniku Evaldu Flisarju in takrat članek zaradi specifične teme sicer ni prišel v poštev za objavo, me je pa Evald povabil k pisanju kritik, na katere sem vsakič dobila tudi njegove dragocene pripombe in dodatne namige. Po določenem času mi je poskusno predlagal, da bi naredila korekture za revijo, zato ker je korektorica takrat umankala. In ker je bil z njimi zadovoljen tako on kot avtori, sem to delo prevzela. Korekture sem potem delala res dolgo vrsto let. Kljub temu, da mi je Evald ob vsakokratni menjavi lektorjev ponudil to mesto, se mi je zdelo, da za kaj takega preprosto še nimam dovolj izkušen. Izjemno veliko sem se naučila od sodelavcev, s katerimi sem večkrat predebatirala kakšne nejasnosti, ter od vrhunskih prevajalcev, ki že od nekdaj prevajajo za revijo. No, s časoma mi je bilo ponujeno urejanje kritiške rubrike, pri tem se zelo živo spomnim prvega pogovora s pokojnim Milanom Vincetičem, ki je bil kritik in takrat tudi urednik za poezijo in res čudovit sogovornik. Poznaje mi je Evald ponudil mesto svoje pomočnice, kar sem z veseljem sprejela, zadnjih 12 let pa sem bila pomočnica Jane Bauer. Izjemno sem hvaležna Evaldu za to, da mi je dal to priložnost, da je vsakič znova zame našel nov izziv in da je zaupal vame. In da je tako še danes, ko sem prevzela dolžnosti glavne urednice, on pa ostaja odgovorni urednik. V prvih letih vašega sodelovanja z revijo je bil naš medijski prostor precej drugačen, seveda, od današnjega. Ne? Pa ne samo zato, ker so v njem prevladovale tiskovine, ampak tudi zato, ker je bilo kar nekaj teh tiskovin namenjenih literaturi in kulturi sploh, se pravi, ter humanistiki. Se pravi, da revija Sodobnost nikakor ni bila edina tovrstna revija pri nas, čeprav je seveda najstarejša. Pa me zanima, kako ste jo v tistem času videli v razmerju do drugih, zdaj imam v mislih seveda recimo, kaj vem, Novo revijo, pa potem naše razglede, Mesečnik Ampak, pa Dialogi, Literatura in tako naprej. Če vam recimo tole malo pomagam, kaj imam v mislih, ne? Kako to, da ste si za svoj domicil izbrali prav Sodobnost? Ja, Sodobnost je predstavljala tradicijo, hkrati pa tudi odprtost. Mislim, da je bilo čutiti tudi to, da je urednikovanje malo pred mojim prvim sodelovanjem z revijo prevzel Evald Flisar, ki je prevzel urejanje revije od Cirila Zlobca.
Nekaj je k tej odločitvi morda pripomogla tudi zabavna podrobnost, da je v reviji že od prve številke, ki je šla leta 1933, objavljal tudi moj ded, Mile Klopčič, in da smo zato imeli revijo tudi pri nas doma. Odločilen pa se mi zdi, da je bil vendarle kontakt z Evaldom Flisarjem, ker je bil pač do sodelavcev izjemno odprt, ker je bil vedno pripravljen na dialog, ker je vedno posredoval tudi nek odziv, neke konstruktivne pripombe na kritike, ki sem jih napisala, in si je vedno vzel tudi čas za pogovor in za osebni kontakt. In ko sem sčasoma spoznavala tudi vse več sodelavcev revije ob različnih dogodkih, literarnih večerjih in podobno, sem ugotavljala, da to niso le odlični pesniki, pisatelji, prevajalci, ampak da so tudi sjajni sogovorniki in z nekaterimi od njih so se do danes spletle tudi prijateljske vezi. No, danes pa je sodobnost ena izmed redkih revij, ki živi kljub digitalnim časom oziroma v digitalnih časih in ne životari. Zdaj, ta položaj seveda ni nekaj samoumevnega. Kot vemo, se je v zadnjih 20 letih ogromno, če ne večina revij, mesečnikov, časopisov in tako naprej v tiskani obliki poslovilo. Pa me zanima, kakšni sta bili zadnji 20 leti za uredniško ekipo sodobnosti, če zdaj malo pogledate nazaj, recimo s kakšnimi prelomnicami ali pa morda izzivi ste se soočali v tem času? Ja, zdi se mi, da je v času, ko je urejanje prevzel Evald Flisar, revija doživela res izjemen razvoj. Za sodobnost so že od nekdaj pisali vsi najpomembnejši avtori, številni od njih so danes klasiki slovenske književnosti. Pod Flisarjevim uredništvom pa se je kakovost še povečala, poleg tega pa se je izjemno povečal obseg revije. Namreč revija zadnja leta je letni obseg revije okoli 1700 strani, skoraj do 1800, smo prišli pred letom ali dvema. Samo poletna številka, ki je posvečena dramatiki, obsega okoli 350 strani in vsako leto prinese 5 novih dram, med drugim tudi Grumovo nagrajenko in dramo, za katero dobi nagrado mladi perspektiven dramatik oziroma dramatičarka. Revija pa poleg tega za vrsto let skrbi tudi za razvoj manj razvitih ali pa nekoč malce spregledanih literarnih vrst. No, kot sem že omenila, je Evald posebno pozornost posvetil dramatiki. Poleg tega pa je v času njegovega urednikovanja revija začela razpisovati tudi 2 natečaja, in sicer natečaj za najboljšo kratko zgodbo, sprva še v sodelovanju z Društvom slovenskih pisateljev, in za najboljši esej. Tole morda bi bili 3 taki največji meniki v času urednikovanja Evalda Flisarja. In Jana Bauer je pa kot glavna urednica prevzela ta oziroma nadaljevala ta trend razvoja. Njena ideja je bila, pa mislim, da je bilo to celo še preden je prevzela dolžnosti glavne urednice, da bi eno od številk posvetili mladinski književnosti. Zakaj? Ker tako po eni strani pripomoremo k razvoju mladinske literature, po drugi pa nekoliko idealistično, recimo temu, nagovarjamo k branju revije tudi tiste, ki morda sicer ne posegajo po njej, naprimer motivatorje za branje, mentorje branja, osnovnošolske učitelje in učiteljice. Namreč, če želimo, da bodo otroci in mladi prebirali kakovostno literaturo in se razvijali v mlade bralce, moramo najprej ustrezno znanje in bralski okus, če tako rečemo, pridobiti prav tisti, ki smo prvi, ki otrokom literaturo posredujemo. In mislim, da je tukaj sodobnost naredila izjemno pomemben korak. Čevlji, v katere stopam, so torej zelo veliki, pričakovanja tudi. Glede na to, da ima revija sijajen uredniški odbor in odlične sodelavce, pa verjamem, da nam bo skupaj uspelo. Vsega, kar ste omenili, se imam namen še malo dotakniti tudi v nadaljevanju. Morda bi za trenutek se ustavili
prav pri sodelavcih, ne? Kako konkretno poteka delo glavne urednice in seveda v kakšni meri ste v tem odvisni prav od dobre ekipe, dobrega kroga sodelavcev, ki vas obdaja? Ja, predvsem gre za vsebinsko načrtovanje prihodnih številk, za komunikacijo s sodelavci, s potencialnimi sodelavci, za prebiranje prispevkov, ki jih na uredništvo kot predlog za objavo pošiljajo novi sodelavci, pa za sodelovanje s prevajalci, ki nas opozarjajo na izstopajoča imena v tujih književnostih, no pa tudi za povsem tehnične zadeve, kot naprimer organizacijo jezikovnega pregleda prispevkov, komunikacijo s stavcem, s tiskarno. Posebej dragocena pa je seveda komunikacija s člani uredniškega odbora. Pa se bo, Katja Klopčič-Lavrenčič, vaše delo zdaj, ko prevzemate vlogo glavne urednice, bistveno spremenilo, če ga primerjava s tistem, ki ste ga opravljali kot pomočnica glavne urednice? Ja, to delo pomočnice glavne urednice sem res opravljala vrsto let, zato je bila odločitev za to delo, za to funkcijo morda nekoliko lažja. Zelo dobro namreč poznam ustroj revije, njeno delovanje. Že kot lektorica sem zelo tesno sodelovala z vsemi sodelavci revije. Poznam tudi soodvisnost delovanja revije in drugih projektov, ki jih zelo uspešno razvija kot Sodobnost International. Hkrati pa seveda ob prevzemu novih dolžnosti čutim tudi izjemno veliko odgovornost. Zaradi tradicije, letos izhaja 88. letnik, pa zaradi sijajnega dela Evalda Flisarja in Jane Bauer. Bistveno spremembo bo verjetno pomenilo načrtovanje novih številk in vsebinski premislek in intenzivnejša komunikacija s sodelavci. Ampak moram reči, da se tega tudi najbolj veselim. Prej torej kot pomočnica niste neposredno snovali še vsebinskih? Mislim, vsebino pravzaprav smo vsakokrat dorekli tudi z člani uredniškega odbora, delno za uredniki posameznih rubrik. Vsekakor je vedno potekala komunikacija med vsemi nami, ampak zdaj bom pač večji del tega prevzela jaz. Pa prihaja do še kakšnih sprememb v uredniški ekipi revije? Ne, tukaj večjih sprememb ne bo. Morda je prav, da naštejemo člane uredniškega odbora oziroma sveta. Ostajajo Jože Horvat, Boris Anovak, Ivo Svetina, Dušan Šarotar, Alenka Urh, Dušanka Zobukovec, prevajalka. No, članica uredniškega odbora je ponovno tudi Jana Bauer, ker tako bo Jana Bauer seveda še vedno aktivna in vpeta tudi v življenje revije. Hkrati bo to omogočalo, da se bo posvetila knjižnemu programu. Namreč knjižni program Kuda Sodobnost International je do zdaj blazno razširil in letno izdamo 30 ali več knjižnih naslovov. Drugi pol Janinega delovanja pa je tudi skrb za evropske projekte, ki pa jih tudi ni malo. No, Evald Flisar ostaja odgovorni urednik, kot zakoniti zastopnik društva je odgovoren za vse te programe in projekte društva in tako ostaja na tem odgovornem mestu, za kar smo mu neizmerno hvaležni, ker nekdo mora bdeti tudi nad tem aspektom dela. Na nekaj odprtosti revije pa pove tudi dejstvo, da je uredništvo tudi doktor prava Marko Pavliha, ki pa je postal reden sodelavec revije potem, ko je začel sodelovati z nami tako, da je začel pošiljati svoje eseje na natečaj in potem po nekaj letih tudi dobil nagrado za najboljši esej. Moram reči, da mi izjemno veliko pomeni, da so mi vsi sodelavci izrazili podporo in zaželeli srečo na tej novi poti, tako da je to to res lepo. Seveda pa moramo omeniti tudi sodelavce, ki vso ustvarjajo revijo in jo bogatijo s svojimi prispevki. Če jih omenim, samo nekaj so med njimi Uroš Zupan, Vinko Möderndorfer, Helena Koder, Nara Petrovič, Slavko Prevgl, Lucija Stepančič, Aleš Berger, Bogomila Kravos, kritiki, avtori gledališkega dnevnika, to sta Maja Murnik in Matej Bogataj,
pa naj omenim še nekaj novih sodelavcev, kot so recimo Katja Štesel, Lara Gobec, Primož Vidovič, Gašper Stražiša, Roman Leskovar, še koga sem verjetno pozabila. Skratka, nenehno skrbimo tudi za to, da pridobivamo nove sodelavce, da k sodelovanju pritegnemo nova imena in da jim tudi omogočamo nek razvoj. Katja Klopčič-Lavrenčič, večkrat ste že omenili tudi druge projekte kulturno-umetniškega društva Sodobnost International. V mislih imam zdaj konkretno recimo založništvo, potem promocija naše literature, naših avtorjev v mednarodnem prostoru, povezovanje z mednarodnim prostorom, skrb za avtorske pravice, pa seveda spodbujanje bralne kulture pri nas, popularizacija branja in še. Projekti so res številni, nekateri tudi izjemno uspešni, ampak kar me zdaj zanima je, kako v okviru teh razvejenih dejavnosti društva konkretno vidite revijo Sodobnost? Ja, morda je pri tem zanimiva primerjava s časom, v katerem sem začela sodelovati z revijo. Namreč takrat se je ravno snovala prva knjižna zbirka z imenom izmenjave Exchanges in njeno poslanstvo je bilo, da slovenskemu prostoru predstavi antologije tujih dežel, antologije kratke proze. Recipročno so pa te iste dežele izdajale antologije sodobne slovenske kratke proze. Namreč to je bil izjemen projekt, s katerim je slovenska kratka proza prišla v marsikatero tujo deželo in še danes izhajajo antologije iz te zbirke, mislim, da smo nekje pri številki 24, samo pri recipročnosti se danes včasih zatakne, ampak na vse zadnje ta zdaj v tem obdobju ni več v ospredju. Ampak za zasnovo zbirke ni obstajal samo ta, recimo temu poetičen razlog, da pač je šlo za izmenjavo medkulturno, ampak tudi veliko bolj prozaičen, namreč izhajanje revije je bilo treba ob takratni subvenciji Ministrstva za kulturo dofinancirati. In Flisarju so takrat predlagali, naj dodatna sredstva za izdajanje revije pridobi z razširitvijo programa na knjižna dela. Takrat je namreč Sodobnost izpod okrilja večjih velikih založb prešla pod izdajanje Kuda Sodobnost International in so se spremembe zgodile tudi na področju financiranja. No, kmalo je sledila še druga zbirka, ta je bila prav tako orientirana na komunikacijo z tujino in sicer je šlo za mladinsko zbirko Spominčice z angleškim imenom Forget Me Nots in z ene strani so se te knjige brale v slovenščini, z druge pa v angleščini in prva mednarodna publika, če lahko tako rečem, so bili zdomci in izseljenci tudi v Avstraliji in Ameriki. Mislim, da so takrat sledile tudi neke turneje naših mladinskih avtorjev po teh deželah. No, uredniški program se je na to širil, knjižni program se je širil, poseben pospešek je pa dobil s projektom Naša mala knjižnica. Ta pa letos poteka že 17. leto in v njem bere rekordnih, mislim, da 35 tisoč slovenskih otrok, s tem, da poteka tudi v 6 tujih državah letos in sicer v Grčiji, Italiji, na Hrvaškem, na Poljskem, v Estoniji in Severni Makedoniji. In to vse pod vodstvom našega kulturno-umetniškega društva. Če povzamem, torej je bilo pred več kot 20 leti društvo ustanovljeno zato, da bi lahko samostojno in neodvisno izdajalo revijo. Danes je pa cilj društva tudi izdajanje kakovostne literature in ko govorimo o delih slovenskih avtorjev, ki izhajajo pri nas, tudi njihova promocija in doma in na tujem. Tudi revija Sodobnost se pa vključuje v širši evropski prostor in sicer kot partnerica Evropske mreže kulturnih revij Eurozin, ki povezuje vodilne evropske literarne in kulturne revije. Verjetno se torej ponuja sklep, da je bilo nekoč za obstoj literarne revije poleg državne finančne podpore treba izdajati še knjižno zbirko, danes je pa očitno potrebna še širša mreža in tudi širša vizija. Zdaj v predstavitvi
revije na spletu lahko preberemo, da, citiram, Sodobnost, najstarejša slovenska revija za književnost in kulturo in ena od štirih najstarejših literarnih revij v Evropi, pozorno spremlja kulturne premike doma in po svetu, objavlja najnovejša dela uglednih slovenskih pesnikov, pisateljev in dramatikov, odkriva in vzgaja nova literarna imena, poglobljeno poroča o novitetah na knjižnem trgu, osvetljuje manj znane vidike filozofske in alternativne misli, komentira kulturne in družbene dogodke doma in po svetu in še marsikaj. Konec citata. Vse to drži, seveda, kot ste tudi že sami zdajle malo nakazali. Dejstvo pa je, da smo se znašli v enem, kot sem že v napovedi dejala, najbolj turbulentnih in nevarnih obdobij novejše svetovne zgodovine. Pa me zanima, kako in v kakšni meri kaže recimo to dejstvo misliti kot glavna urednica revije za književnost in kulturo danes. Se pravi, ja, kar zahtevno vprašanje. Ja. Res je, časi so turbulentni in zdi se, da prav na vseh področjih. Po eni strani v nas dogajanje na različnih svetovnih bojiščih vzbuja ogorčenje, tudi tesnobo. Grozijo nam podnebne spremembe, če se pa omejimo na življenje literature, pa se soočamo s spremembami, ki jih je verjetno v zadnjih letih prinesla predvsem silovita digitalizacija, o kateri govorimo zadnja leta, pravzaprav ves čas. In zdi se, da je tudi s tem povezano upadanje zanimanja za literaturo in za branje. Včasih se na kakšen malce depresiven dan celo zdi, da gre za upadanje zanimanja sploh za vse, ne samo za literaturo in za umetnost. Zdi se mi, da morda literarne revije tako na neki način ostajajo nek branik pred tem dokončnim poplitvenjem razmišljanja in da pač tukaj moramo vzdrževati nek nivo tako pisanja kot tudi pač nagovarjanja bralcev in k branju in tudi k ustvarjanju. Prav te dni se začenjajo tudi Puljski dnevi eseja in letošnja tema je izredno zanimiva in izzivalna, pa tudi povedna. Naslov srečanja je namreč, ali je čas literarnih revij minil. In zelo zanimivo bo primerjati izkušnje urednikov kulturnih revij iz širše regije. Kaj pa, ko ste ravno omenili digitalizacijo, ne, naših življenj, bom kar rekla, kakšen je vaš pogled na morebitni prenos revije, recimo zdaj tudi v digitalno okolje ali pa morda povsem v digitalno okolje? Ja, mislim, da je za poglobljeno branje tiskana oblika kar pravšnja. Ob izidu vsakokratne številke sodobnosti del revije zaživi tudi na spletu. Namreč vsakič objavimo en prispevek v celoti in odlomke iz še nekaj prispevkov. In upamo, da bodo ti odlomki bralci pravzaprav pritegnili k branju tudi celotnih prispevkov. Tukaj je morda zelo pomembno omeniti tudi to, da za nekaj mesečnim zamikom se sodobnost na spletu nalaga tudi v digitalni knjižnici Slovenije. To pomeni, da lahko prispevke posameznih avtorjev po avtorjih in po naslovih poiščemo s preprostim vtipkanjem v iskalnik Dlib, kar je sijajno za raziskovalce, ker se mi zdi, da to odpre povsem novo dimenzijo raziskovanja in hkrati prihrani to iskanje fizičnih izvodov revije, ki jo sicer seveda hranijo tudi v NUK-u, pa tudi v marsikateri splošni knjižnici. Ja, zaenkrat digitalizacije revije ne načrtujemo, predvsem z mislijo na to, da ohranjamo tako tudi vse prednosti poglobljenega branja, česar
sva se že nekako dotaknili. In prav to branje v fizični obliki dokazano bolj omogoča. Če ne ostanem tukaj samo pri literarnem svetu, morda lahko dodam kot nek opomnik, da na vse zadnje države, ki so v svojem šolskem sistemu prešle na skoraj da izključno digitalizirano gradivo, zdaj ob analizah učinkov takšnega poučevanja poročajo o upadu nekih spretnosti, pomnjenja in tako naprej. In ugotavljajo pravzaprav, da je digitalizacija povzročila tudi kar veliko škodo. In samo upam lahko, da se bo slovenski šolski sistem temu v temu ovinku izognil in ne bo potem tako kot te države znova uvajal nazaj fizični gradiv čez zgolj nekaj let. V Evropsko mrežo kulturnih revij Eurozin, v katero je vključena tudi sodobnost, je sicer vključenih še okoli 90 tujih revij evropskih in te izhajajo v tiskani obliki. Torej, odločitev za tiskano verzijo ni samo naša, ampak jo podpirajo tudi širše evropske izkušnje. Pa še nekaj bi omenila. Na sodobnost je naročenih tudi 30 tujih univerz. In zdi se nam, da že s tem, da je revija prisotna v fizični obliki v tankajšnjih knjižnicah, nagovarja bralce, oziroma vsaj tiste, ki jih zanima slovenščina, ki jih morda zanima prevajanje iz slovenščine. In v skupnem evropskem prostoru moramo na vse zadnje nenehno skrbeti tudi za to, da bo dovolj prevajalcev, ki bodo sposobni prevajati in literaturo in druga dela v slovenskem jeziku v tuje jezike. In pri tem se veliko krat srečujemo s tem, da prevajalcev, ki bi prevajali direktno iz slovenščine v neke jezike, pravzaprav ni. Tukaj pa pridemo potem že do pomena lektoratov slovenščine na tujih univerzah. Ampak, če se vrnem k pomenu revije, če želimo zagotavljati prostor, ki se bo izmikal tej poplitvenosti današnjega časa in bo zagotavljal poglobljene razmisleke tako na strani ustvarjalcev, kot na strani bralcev, potem se zdi tiskana verzija še vedno najprimernejša in glede na skoraj 90-letno tradicijo sodobnosti se mi zdi primerno, da vsaj za enkrat, če ustrajamo pri preizkušeni formi. Se strinjam. Katja Klopčič-Lavrenčič, prej ste že omenili mlade bralce in sodelavce ter povezovanje z njimi. Pa me zanima, glede na to, da so to vendarle bolj zaslonske generacije, vsaj če gledamo večinsko, ne, kot pa naša in starejša generacija, ki smo vendarle boljše navezane na branje na fizičnih nosilcih. Me zanima, kakšne so pa vaše izkušnje glede dostopanja do teh potencialnih mladih bralcev oziroma sodelavcev in kako jih nagovarjate, kajti to verjetno ne gre tako nekako že kot za prepričevanje že prepričanih, ampak vendarle za generacije z nekoliko drugačnim izkustvom od našega. Ja, ne vem, pravzaprav bi lahko tudi priznali, da poplitveno branje na različnih elektronskih medijih je res neizogiben del našega časa, zadeva tudi nas, se na vse zadnje tudi naša generacija veselo prebira spletne medije, ne? Ampak navežemo se lahko na vse zadnje tudi na lanski manifest z Frankfurtskega knjižnega sejma, ki je prav obnoven sejmu bil spet v središču. No, kar se tiče nagovarjanja mladih bralcev, ne, sama se spomnim prvega letnika na filozofski fakulteti, ko so nas profesori na slavistiki in na primerjalni književnosti na uvodnih urah, pa verjetno tudi kdaj še med študijskim letom, nagovarjali k temu, naj v roke vzamemo literarne revije, strokovne revije in so poudarjali, da je to nekaj, čemu je treba slediti. Jaz ne vem, če se to danes še dogaja, vsekakor bi se moralo, bi bilo zelo dobro, da bi se.
ker no, za zadnje prav literarne revije igrajo pomembno vlogo pri predstavljanju novih literarnih glasov. Poleg tega večina mladih pisateljev in avtorjev najprej objavlja v revijah. In prav revije so tiste, ki z nekim odzivom, tudi kritičnim, z nekimi uredniškimi pripombami in tako oblikuje te glasove in jim tlakuje pot do poznejše morebitne knjižne objave. Tako da se mi zdi tudi odgovorno urejanje prispevkov res bistveno za literarne revije. Kar se pa tiče mladih avtorjev, pa moram reči, da nas kar najdejo. Nekateri se oglasijo tako, da pošljajo morebitne prispevke na uredništvo, drugi pošljajo predlog, kaj bi lahko pisali ali pa predlagajo neko sodelovanje ali pisanje kritik ali pisanje esejev ali kaj drugega. Eden od načinov, s katerim smo pritegnili kar nekaj novih sodelavcev, sta razpisa za najboljšo kratko zgodbo in za najboljši esej. Včasih svoje kolege motivirajo tudi njihovi prijatelji, ki so morda že med sodelavci revije in jih opozorijo na to, da lahko svoja dela pošljajo k nam. Naprimer, mlade pesnike pa zelo pogosto motivira Boris A. Novak, ker pri njem na urah kreativnega pisanja ti brusijo svoj slog in nastajajo tam res neverjetno dobra poezija, se piše tam, tako da je poti do nas kar nekaj in mislim, da jih dovolj uspešno odkrivajo mladi avtori. Omenili ste že deficitarna področja našega literarnega polja, bom rekla. No, esej je v zadnjih letih tudi, morda celo predvsem po zaslugi tudi vašega razpisa, ki ste ga omenili, pa verjetno malce tudi spremembe bralskih interesov, se je kar zelo že razživel. Po drugi strani dramatika, ne, ki jo objavljate, mislim, da prav edini pri nas še, pač prav v tiskani obliki in vezani. In pa, kot sva omenili, razvijanje kritike, kritike mladinske književnosti in književnosti za odrasle bralce. Pa me zdaj zanima, kaj pa recimo kot morebiten deficit v našem literarnem prostoru vidite še sami? Ali je kaj, ali so te osrednje bele lise že pokrite? Malo sem razmišljala morda v smeri prevodne kritike ali pa kaj takega. No? Ja, vsekakor se bomo še naprej osredotočali na ta področja, ki ste jih omenili. Zdaj, če morda se za hip usmerim še na esej, letošnja poletna številka izjemoma ni bila posvečena dramatiki, pač pa smo v njej objavili najboljše eseje iz zadnjih 20 let. Namreč letos je minilo 20 let od prve podelitve nagrade za najboljšo kratko zgodbo in le nekaj let pozneje smo začeli podeljevati nagrado za najboljši esej. In ob sestavljanju te številke smo se morali seveda zazreti vse pretekle letnike v teh 20 letnikov revije in moram reči, da v prvih letnikih je bilo kar težko najti resnično dobre eseje za umestitev v to, recimo temu, antologijsko številko. Zaradi tega, ker so bili prvič te prispevki redki, drugič niso povsem ustrezali esejski formi, kot jo imamo danes v mislih. Recimo, mislim, da je bilo tretje ali četrto leto, ko se je nagrada podeljevala, da se je zgodilo, da nagrada sploh ni bila podeljena. Enkrat je pa na razpis prispelo, mislim, da manj kot 10 esejev. Je pa zelo zanimivo bilo listati po teh letnikih revije, ker skozi leta podeljevanja nagrade se potem opazi resnično veliko izboljšanje kvalitete esejev, tako da potem smo imeli obraten problem, kako izbrati esej, ki je pa zdaj najboljši od enega avtorja, recimo, ki jih je imel objavljenih recimo v
zadnjem desetletju 10 ali več ali tako. Skratka, je esej resnično doživel velik razvoj tudi s pomočjo tega razpisa. In omenim lahko, da je Helena Koder, letošnja dobitnica Rožančeve nagrade, poudarila, da je začela pisati prav zaradi našega eseja. Zaradi našega razpisa. Na njem res sodeluje že dolgo let in eno leto je prejela tudi nagrado, ampak sama je poudarila, da je se v pisanje, ki jo je sicer že prej mikalo, spustila prav zaradi te možnosti, da pošle esej na razpis in da iz tega sledi tudi možnost objave. Ne? Ja, če se potem usmerimo še na to, kar ste že omenili, tudi kratka zgodba, seveda je tukaj manj eklatanten primer na nek način. Gotovo je zelo dragocen prostor, ki ga namenjamo mladinski literaturi in kritiki mladinske literature, predvsem zato, ker je to ena od redkih možnosti, da mladinski avtori dobijo kakovosten kritiški odziv, ki presega zgolj neko predstavitev dela. Kar pa se prihodnosti tiče, pa bi sama morda želela nekaj več interdisciplinarnega povezovanja z drugimi vejami umetnosti. Recimo v oktobrski številki, ki je prav danes odpotovala v tiskarno, bo izšel sijajen intervju Borka Tepine s slikarjem Hermanom Gvardjančičem, prejemnikom Prešernove nagrade za življenjsko delo. Vinko Möderndorfer bo pisal o svoji izkušnji režiranja opernih predstav. Pomembno se mi zdi tudi predstavljanje literature, ki nastaja za našimi mejami. Tako se mi zdi posebej dragoceno sodelovanje z Bogomilo Kravos, ki za decembrsko številko pripravlja pogovor z Ivanom Verčem. Ta bo bralcem izostril v pogled v življenje v Trstu in v tankajšnje kulturno življenje Slovencev. Podobno bi si želela tudi za Koroško. Poleg tega pa slovenski literarni prostor pomembno oblikujejo tudi avtorji in avtorice, ki že nekaj časa iz takšnih ali drugačnih razlogov živijo v Sloveniji. Pa niso Slovenci. Tako, naprimer, v tej številki bodo išle pesmi Olivere Cikuša, mlade srbske pesnice, katere pesmi je prevedel Boris A. Novak, ki živi in ustvarja v Ljubljani zadnja leta. Prevodna kritika se mi zdi izjemno dobra ideja. Je pa to seveda tudi izjemno zahtevno področje, ki zahteva izjemno velik angažma in tudi veliko posvečenost nekega prevajalca, ki se loti ocenjevanja nekega prevoda. Mislim, da je nekaj podobnega že izhajalo v Bukli, če se ne motim. In te prispevki se mi zdijo zelo dragoceni, verjetno tudi za prevajalce. Ja, kot ste dejali, čas in verjetno tudi temu primerno plačilo, ki pa vprašanje, če ga tako, subvencije in naročniki pokrijajo. Ja, k neprijetnemu delu tega urejanja oziroma življenja literarnih revij, da smo resnično odvisni od državnih subvencij. Tako da v nekem krogu se potem vedno znova vrnemo tudi k vprašanju finančnih sredstev, ki so na voljo. Seveda. Še eno vprašanje imam za vas. Katja Klopčič-Lavrenčič, namreč, kateri pa je takole, če pogledate v bližnjo prihodnost, največji uredniški izziv, s katerim se boste morali spopasti? Ja, na koncu tega pogovora mislim, da je to res tako precej na dlani, da največji izziv bo pritegovanje mlajših generacij k poglobljenemu branju, k poglobljenemu pisanju. Glede na to, da imamo kar nekaj novih sodelavcev, ki to počnejo, pa sem optimistična. Pa glede na to, da ste tudi del drugih projektov, ki promovirajo poglobljeno branje in branje sploh,
tako da imate tudi sami še nekaj izkušenj z tega področja. Ja, res je, res je. Želim vam vso srečo. Hvala in seveda lepa. Tudi reviji, ne dvomim, da je v dobrih rokah. Hvala, Tina. Spoštovani poslušalci, vas pa vabim k branju naše najstarejše revije za književnost in kulturo, Sodobnost. Z novo glavno urednico, Katjo Klopčič-Lavrenčič, sem se pogovarjala Tina Kozin, za tehnični del oddaje pa je skrbel Gašper Loborec.